Od danes je bolj živo tudi v srednjih šolah. Tako dijaki kot šolniki so veseli nove vrnitve. To so nam potrdili na kmetijski šoli Grm in biotehniški gimnaziji v Novem mestu. Je to gotovo pomemben premik, kajti sedaj bomo lahko nekako ugotovili, koliko pravzaprav so dijaki v času dela nadaljavo osvojili, torej snovi oziroma ciljev in kje so recimo tiste vrzeli, ki jih bo potrebno izpopolniti nekje do konca šolskega leta. Zelo dobro je spet srečati svoje sošolce, tako po dolgem času videti, kako smo se malo spremenili, malo spet aktivirati naše socialne sposobnosti med sabo in se tudi kaj naučiti novega. V šolah mora biti vse urejeno po smernicah in priporočilih Zavoda za šolstvo. Pouk je stekel po modelu C, polovica dijakov je torej v šoli, polovica se ta teden še šola od doma. Smo se odločili, da pridejo na šolo prvi letniki, ki so dejansko bili na šoli od vpisa naprej dober mesec pa pol, no in pa del drugih letnikov in v programu 3+2, torej četrti letnik. Pri delu od doma je bil najtežji izziv praktični del šolanja, tako za učence kot profesorje. Zdaj smo veseli, ker se je vegetacija začela prebujati, da lahko dejansko te stvari, ki smo jih v bistvu utrjevali nadaljavo, tudi pokažemo in upamo, da se bo tako nadaljevalo, da ne bomo spet odhajali na kakšne daljše počitnice oziroma delo od doma. Manjkala mi je določena razlaga, ki jo ne moreš dobiti preko ekrana, kot jo lahko tukaj v sami šoli in sem zato tudi v bistvu prav vesel, da sem nazaj in da bom lahko vse, kar mogoče do sedaj nisem naredil tako, kot sem hotel popravil in izboljšal. Vsi pa si želijo, da bi ta vmesna faza hitro minila in bi bila šola znova povsem polna.